Ste naveličeni tega, da vas terase preženejo dež, veter ali pa močno sonce? To se vam za našo pergolo agava ne more zgoditi. Glavna prednost bioklimatske pergole agava pa ni samo visoka kakovost izdelka ali pa storitve, temveč velik nabor dodatne opreme, ki zagotavlja maksimalno udobje bivanja v vaših zunanjih prostorih. Kot dodatna oprema so vam na voljo stekleni paneli. To so steklene drsne plošče, ki vam nudijo zaščito pred dežjem, močnim soncem, vetrom ali snegom. Obenem pa vam omogočajo brezskrbno uživanje na vaši terasi. Zvočni sistem, s katerim boste vašo teraso preobrazili v plesišče in boste lahko uživali v vaših najljubših ritmih. Zvočniki so neposredno ugrajeni v okvir pergole. Glasbo pa lahko upravljate kar s pomočjo povezave Bluetooth, torej tudi s pomočjo vašega mobilnega telefona. LED luči, ki so ugrajene v vrtljive lamele, vam bodo omogočile, da si nastavite svetlobo glede na vaše vzdušje in bodo še izboljšale izkušnjo ob večernem posedanju na vaši terasi. Drsni paneli so estetsko in funkcionalno oblikovane drsne plošče, ki vam zagotavljajo vizualno in sončno zaščito. Panele lahko namestite v stalen položaj, lahko pa jih tudi premikate glede na želeno senco ali zračenje. Ogrevanje. Po zaslugi naših infrardečih grelcev boste lahko na vaši terasi uživali tudi ob najbolj hladnih večerih. So modnega videza ter nudijo močan nastavljiv vir ogrevanja. Senzorji za dež in veter. Senzorji bodo zaščitili vaš prostor s spreminjanjem nagiba lamele skladno z vremenskimi pogoji. V primeru dežja se bodo lamele zaprle, v primeru vetra pa odprle, tudi kadar vas ne bo doma. Opravljene pergole s pomočjo daljinskega upravljalnika ali mobilnega telefona. S pomočjo daljinskega upravljalnika lahko poskrbite za obračanje lamel, prav tako pa lahko upravljate vašo pergolo s pomočjo mobilnega telefona, ne glede na to, kjer ste.